Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate našo informativno oddajo Dogodki dneva. Policisti predstavili prve ugotovitve o torkovi tragediji v Svetem Lovrencu. Vinko Debelak je novi častni občan občine Prebold. Evropski poslanec Matjaž Nemec na obisku v občinah Spodnje Savinjske doline. Celjski hokejisti močno okrepljeni v Alpsko ligo. V naselju Sveti Lovrenc v občini Prebold je v torek umrl otrok, ki je ostal zaprt v avtomobilu na soncu. Policisti so mati dečka in njenega partnerja, ki sta stara znanca tamkajšnjega centra za socialno delo in policije, pridržali. Dopoldan so na policijski upravi Celje predstavili prve podrobnosti kriminalistične preiskave. In po prvih zbranih obvestilih in ogledu kraja kaznivega dejanja smo ugotovili, da obstaja sum za kaznivo dejanje povzročitev smrti iz malomarnosti. V nadaljnjem zbiranju podatkov in opravljenih hišnih preiskav do sedaj smo ugotovili, da je otrok umrl zaradi dolgotrajne izpostavljenosti vročini. Sicer pa v hišni preiskavi najdene tudi substance, ki nakazujejo še na obstoj kaznivega dejanja prepovedane prodaje z prepovedanimi drogami. Tako da sledi osumljena tudi ta kazenska ovadba, obenem pa tudi kazenska ovadba za zanemarjanje mladoletne osebe in surovo ravnanje. Oba sta v policijskem pridržanju od torka popoldan, danes pa bosta prevedena za kazensko ovadbo preiskovalnemu sodniku. Ogleda kraja dejanja sta se v začetku udeležila tudi preiskovalni sodnik in državni tožilec, ki sta uredila določene sodne odredbe, katere smo izvršili in čakamo na nadaljne rezultate. V družini ona sta živela kot partnerja, ona sama mati še ima otroke, partner pa mislim, da ne. Policija je že obravnavala obe osebe, ena od njih je zaradi kaznivega dejanja premoženjske narave, druga oseba pa zaradi premoženjskih in pa nasilnih kaznivih dejanj. Povzročitev smrti iz malomarnosti je zagrožena kazen od pol leta do 5 let za zanemarjanje mladoletne osebe in surovo ravnanje do 3 let zapora, droga pa je odvisna od vsebine in pa količine, in ali je preprodaja ali je samo konzumiranje oziroma mogoče odvisno od tega kaznivega dejanja, kar se bo pokazalo še v nadaljnji preiskavi. Pač težko komentiram, take stvari so zmeri v bistvu žalostne, tragične, vsi sočustvujemo, pravzaprav celotna občina pač se sprašuje, kako je lahko pravzaprav do tega prišlo. Seveda bojo odgovori verjetno prišli par dni kasneje, pristojne službe so na delu, tako da bojo oni povedali, kaj se je pravzaprav zgodilo in kdo je za to bil odgovoren. Ne glede na to pa je pač zadeva tragična ob izgubi otroka, to pa zagotovo. Neljubi dogodek se je v občini Prebold zgodil ravno v dneh, ko tam praznujejo svoj občinski praznik. Sinoči so na slavnostni seji podelili 5 priznanj občine Prebold, eno posebno priznanje, en bronasti in srebrni grb, novi častni občan pa je postal dolgoletni bivši župan Vinko Debelak. Kvartet Štangarji so takole s 7. kitico Zdravljice odprli slavnostno sejo ob občinskem prazniku občine Prebold. Tik predtem pa so v šotor na športnem igrišču v Latkovi vasi vkorakali praporščaki ob spremljavi pihalnega orkestra Prebold. Ob prazniku so najzaslužnejšim občanom podelili priznanja in grbe. Ja, letos nabor je bil precej dober, tako kot vsako leto. Dejstvo je, da se nismo odločili za podelitev zlatega grba, je pa seveda pri prejemniku najvišjega priznanja, torej častnega občana, pravzaprav ni bilo nobenih dilem, tako da je komisija za imenovanje in pa mandatna vprašanja imela pravzaprav zelo lahko delo. Vinko Debelak je prejel naziv častni občan občine Prebold. Z dolgoletnim uspešnim županovanjem in delovanjem je pustil neizbrisan pečat v lokalni skupnosti. Pa je na katero obdobje delovanja še posebej ponosen? Prav na začetku
so bili težki časi z stečajem tekstilne tovarne Prebold in na tisto obdobje smo ponosni, še najbolj se nam zdi, da smo takrat dobro delali, pomagali tistim, ki so bili pomoči potrebne, pa tudi, da se je na območju tekstilne tovarne Prebold pač ponovno oživilo delo, naši ljudje so dobili delo, to je to pomembno. Pa iz tistega je potem išlo še gradnja doma starejših, ker bomo to malo povezano, tisti časi so bili tudi najtežji, pa se mi zdi še tudi najbolj uspešni. Zvonko Romih je prejemnik srebrnega grba občine Prebold. V obrazložitvi so zapisali, da je s svojim delovanjem pomembno vplival na gasilstvo in na lokalno skupnost. In kaj mu pomeni to priznanje? Ja, pomeni mi zadoščenje za opravljeno delo, ki sem ga opravil za gasilce in pa za lokalno skupnost v našem kraju oziroma v naši občini, tako da mi kar nekaj pomeni. Bronasti grb občine Prebold je prejel Mirko Stojnič. S svojim delovanjem je pomembno vplival na lokalno skupnost na različnih področjih. Ogromno. Delo, zalaganje za vse ljudi, za vse vaščane in to je nagrada za vsa leta, kar smo skupaj ustvarjali. Na slovesnosti so podelili tudi 5 priznanj občine Prebold. Prejelo ga je prostovoljno gasilsko društvo Matke ob njihovi 90-letnici delovanja, pa prostovoljno industrijsko gasilsko društvo Odelo Prebold ob 150-letnici delovanja. Za dolgoletno humanitarno delo je priznanje prejela Jelka Drobež. Vaska Hočevar pa zato, ker je s svojim dolgoletnim delovanjem v zgodovinskem narodopisnem društvu Prebold prispevala k ugledu in prepoznavnosti društva ter lokalne skupnosti. Ana Ajdič je prejela priznanje, ker s svojim delom v KUD Svoboda Prebold prispeva k ugledu in uveljavljanju kulture v občini. Bojan Marš je prejel posebno priznanje občine Prebold za požrtvovalnost in hrabrost ter nesebično pomoč v naravni nesreči. Župan Marko Repnik je nekaj besed namenil tudi stanju v občini in predstavil nekaj načrtov za prihodnje. Občina Prebold je v dobri kondiciji, pravzaprav rešujemo zdaj oziroma izvajamo neke projekte, ki so bile nastavljeni že v prejšnjem mandatu. Naprej se bomo pa soočali z stvarmi, ki sem jih danes tudi že omenil, predvsem z vodovodno infrastrukturo. Velike težave nam povzroča vreme, tako da dejansko se bomo morali bolj posvetiti vodnim težavam, torej odvodnjavanjem in pa zajezitvam teh vodnih nalivov in podobno. Drugače se pa ukvarjamo z načrti za obnovitev bazena. Prav tako bomo še verjetno prenovili in obnovili kakšno cesto. Želimo si pa, da bi čim več delali v infrastrukturo, ki jo bo koristilo čim več ljudi. Torej, skušali bomo, da bi kvaliteto življenja dejansko spravili še za eno stopničko više. V kulturnem programu je pesnik in literat Marjan Kukovec predstavil nekaj pesmi iz njegove zadnje pesniške zbirke Bisernica v drugem krogu. Evropski poslanec Matjaž Nemec se je danes v okviru svoje mobilne poslanske pisarne mudil na delovnem obisku občina Spodnje Savinjske doline. Med drugim se je srečal z občinskimi vodstvi občin Polzela, Braslovče, Prebold in Žalec. V Žalcu si je med drugim ogledal tudi poslovno cono Arnovski gozd. Glavni namen obiska evropskega poslanca Matjaža Nemca je bila seznanitev z aktualnimi projekti in načrti občin v Spodnji Savinjski dolini, hkrati pa je poslanec ponudil tudi svojo pomoč pri povezovanju z državo in Evropsko unijo. V vlogi evropskega poslanca, kot tistega, ki gradi mostove med lokalno skupnostjo, nacionalno politiko in bruselsko politiko, seveda sem danes tukaj v okviru svoje pisarne zaradi tega, da spoznamo z župani, kakšen je lahko skupni doprinos. Imamo primere dobre prakse, kot je občina Žalec, gotovo, iz različnih vidikov razvoja občine so lahko za zgled in jih radi predstavljamo tudi v Bruslu. Danes bom obiskal, kot ste rekli, občine, v katerih vidimo velik razvojni potencial. Za župani se bomo pogovarjali, kako lahko pomagamo tudi z perspektive bruselske politike in obratno. Jaz razumem svoj obisk kot svoje poslanstvo, da v svojem prispevam razvoj tudi, bom rekel, podeželske Slovenije. Z našo kamero smo poslanca ujeli ob obisku poslovne cone Arnovski gozd. To je eden ključnih projektov žalske občine za razvoj gospodarstva. Poslancu so predstavniki občine in razvojne agencije Savinja predstavili tudi nekaj drugih aktualnih in načrtovanih projektov. Tudi industrijsko-obrtne cone opremljamo s pomočjo republiških in evropskih sredstev.
prav je, da vidi napredek, kakšen je. Pogovarjali smo se tudi mogoče v kakšni direktnem črpanju evropskih sredstev iz Bruslja, zato kakšna pot v Bruselj se strani občine Žalec, pomoč pri odpiranju vrat za njegove strani. Za županom Žalca sva se kar nekaj zanimivih stvari pogovarjala in dogovorila, kako bomo v naslednjih mesecih pristopili, zaradi tega, da bomo poskušali tudi pristopiti do črpanja evropskih sredstev na drugačen način s sodelovanjem, do nekaterih sodelovanj tudi na področju pivovarstva. Namreč Belgija je znana kot izrazito pivovarska država in tukaj so nekatere povezave že. Radi bi jih s pomočjo slovenske ambasade še okrepili, ter seveda nekaterih drugih vprašanj, ki so tako ključna za razvoj tako žalske občine, kot ste dejali spodnje savinjske regije v celoti. V poslovni coni Arnovski gozd v teh dneh sicer zaključujejo s komunalnim opremljanjem nove faze širitve, nato se bodo začele gradnje poslovnih objektov. Tukaj je zelo zaželena industrijska obrtna cona za umeščanje gospodarskih subjektov v prostor. Računamo, da bodo dela končana z komunalnim opremljanjem v roku enega meseca, da bodo potem lahko investitorji pričeli z gradnjo. Če bi imeli dovolj zemljišč na razpolago, bi lahko ponudili še, glede na interes, še dvakrat, trikrat toliko parcel, kot jih lahko ponujemo zdaj. Ob Žalcu je evropski poslanec obiskal še občine Polzela, Braslovče in Prebold. Celjsko javno podjetje Simbio bo danes začelo s čiščenjem tlakov v starem mestnem jedru. Čiščenje bodo v poletnih mesecih enkrat tedensko upravljali z novim delovnim vozilom za pranje javnih površin in smetnjakov, ki so ga kupili v lanskem letu. V jesenskih mesecih bo čiščenje odvisno od takratnih vremenskih razmer. Novo delovno vozilo za pranje je eno najsodobnejših tovrstnih vozil v Sloveniji. Omogoča pranje s toplo vodo, kar je redkost pri pralnih vozilih, s pomočjo vodne pištole pa doseže tudi težko dostopne dele, kot so denimo okolica stebrov za koše in noge klopi. Njegova posebnost je tudi reciklaža vode, saj ima dve cisterni, in sicer eno za čisto, drugo pa za umazano vodo. Z njim je mogoče temeljito očistiti PVC posode za odpadke. Ima dezinfekcijski sistem z biorazgradljivim detergentom, števec opranih posod, ročno visokotlačno pištolo in 10-metrsko gumijasto cev za zunanje visokotlačno pranje. Tovrstni čistilni stroji se uporabljajo tudi za čiščenje parkov, pločnikov in drugih javnih površin. Zelo učinkovito odstranjujejo umazanijo, odpadke listja, peska in tudi pasje ter golobje iztrebke. Z redno uporabo ohranjajo okolje zdravo in varno za prebivalce. Miran Gracer bo v rotarijskem letu 2023-2024 kot predsednik vodil Rotary klub Celje Barbara Celjska. Predsedniško verigo mu je predal Marko Koleša, ki je celjske rotarice vodil v letih 2022-2023. Novi predsednik je na druženju članov na dednem vrhu pri Vojniku napovedal pomladitev članstva kluba. 23. novembra bo klub organiziral veliki rotarijski dobrodelni koncert z nastopom revijskega orkestra Glasbene šole Celje, Modrijani, Urošem Peričem in še nekaterimi znanimi glasbenimi gosti. V hokejskem klubu RST Pelet Celje se pospešeno pripravljajo za nastop v Alpski ligi. V prestopnem roku so v svoje vrste pripeljali že 8 novincev, med njimi je zaenkrat najbolj zveneča okrepitev zagotovo Mark Čepon, dosedanji član Ljubljanske Olimpije. Prejšnja sezona je pokazala, da smo na nekaterih igralnih mestih dosti šibki za ta nivo tekmovanja, zato smo se pač odločili ekipo nekoliko okrepiti. Na srečo je v Sloveniji dosti mladih igralcev, ki so sposobni igrati ta nivo, pa ga pač mogoče v drugih klubih oziroma v tujini te priložnosti ne dobijo. Tako da smo res okrepili smo se z nekaj igralci Olimpije Jesenic, nekaj mladih fantov se je vrnilo iz tujine. Je res najbolj odmevna okrepitev je Mark Čepon, igralec z izkušnjami iz državne reprezentance lige ASHL.
Z Jesenic sta v naš klub pristopila Jaša Jenko, Nik Širovnik, Mark Sojer, še nekaj mladih fantov z Olimpije, Jakob Pečnik, Bruno Kuret, Nik Sečen. V zadnjih dneh so v celjskem klubu potrdili še prihoda 20-letnega branilca Toma Dolinarja, ki je nazadnje igral na Madžarskem, ter Jaše Jenka, ki se v Celje seli iz Jesenic. Prvi mož celjskega kluba pušča vrata odprta še za kakšno okrepitev. Vrata so še odprta, ker vse stvari v Sloveniji po drugih klubih še niso jasne, tako da mogoče se še lahko zgodi kakšno presenečenje, da še kakšen fant, ki mogoče ne bo mogel tega nivoja kje drugje igrati, da mogoče pride k nam. Do določenih sprememb je v celjskem klubu prišlo tudi v strokovnem štabu. Trener mlajših selekcij Domen Ramšak, ki je bil tudi pomočnik članskega trenerja Gala Korena, je sprejel povabilo avstrijskega prvoligaša Villacha, kjer bo glavni trener moštva do 20 let. To je pač šport, Domen Ramšak definitivno odhaja na boljše, vsi smo veseli za njega, odhaja v avstrijski VSV kot vodja selekciji U20. To je res za njega velik napredek v karieri, mi smo lahko samo presrečni, da iz Celja z dobrim delom trenerji in igralci, da bodo odhajali na boljše po svetu. Res je pa, da s tem se je pri nas pojavila določena kadrovska luknja. Na srečo ali pa nesrečo je Miha Mercina, lanskoletni kapetan, končal s kariero, upravil trenersko licenco, tako da bo on sedaj prevzel določene trenerske naloge. Trenerju Korenu bo pa kot pomočnik članske ekipe pomagal Aco Petrov, sicer trener vratarjev na Jesenicah, ki je že lani tudi sodeloval v ekipi Jesenic kot pomočnik, tako da mislim, da smo kar nekako rešili te težave. Celjani bodo priprave na novo sezono začeli v prvih dneh avgusta. S pripravami začnemo s 1. avgustom. Se pravi, priprave bodo potekale in na ledu in še bazične, suhe, ker je treba kar pohiteti, ker liga se nekje 10. septembra pričenja. V prvi sezoni v Alpski ligi bo cilj celjskega kluba uvrstitev v sredino lestvice. Ob fantih, ki ostajajo v Celju, mislim, da smo sestavili dosti konkurenčno ekipo, ki bo konkurirala nekje za sredino lestvice v Alpski ligi. Visoke cilje bodo celjski hokejisti imeli tudi na domači sceni, v državnem prvenstvu in pokalu Slovenije. Žal je domača scena dosti osiromašena oziroma ni fokus na njej, niti ni toliko zanimiva, ampak vseeno državno prvenstvo se bo igralo klasično z slovenskimi klubi. Format še ni povsem jasen, ampak v vsakem primeru nam s to ekipo mora tudi na domači sceni biti cilj stopiti korak naprej, se pravi nekako mogoče obdržati 3. mesto oziroma se približati drugemu. Jutri bo sprva precej jasno. Popoldne se bodo od severozahoda začele pojavljati plohe in nevihte, ki bodo do večera zajele večji del Slovenije. Na Primorskem bo večinoma suho. Sprva bo pihal jugozahodnik, popoldne bo zapihal severni veter, na Primorskem pa zvečer šibka do zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 15 do 21, najvišje dnevne od 28 do 34 stopinj. V noči na soboto bodo padavine povsod ponehale, v soboto bo precej jasno, pihal bo severovzhodnik, na Primorskem šibka do zmerna burja. Vročina bo popustila, nedeljo bo sončno. Spremljali ste osrednjo informativno oddajo na televiziji Celje, dogodki dneva. Bodite z nami ponovno jutri, do takrat pa lep pozdrav in srečno.